Я сам старомодный. Наверное. Старую капу носим, по старый пуловер. Предусе моя приятельца, мама все так начала, да мама свой стиль. Другач па се тут найдеят примеры, ки тут поснемаю. Все с чистку облачен, ка мъжка и броди. Кетра ми вот Ja, ja sam imela, ja sam imela po dve prijateljice doma, pa smo se pač skupaj odločile, kaj bomo rekla, pa došminkala. Jaz sem na primer grozen in počutim, ko imam prvič make-up na sebi. Ja, ampak ne, rekla, šminkali smo na stranišču. Ja, ampak kakšen ta pravi make-up, hvala, Lara. Ja, sem včasih, ko grem, ono, če mrz, ful ven in se namažem s kremo. Sem šila. Pabela. Lip gloss. Lip gloss. Čigumi. Aqua Fresh. Zakaj imaš pa Aqua Fresh? Za ena moja prijateljica, ki pač škodijo, da jih starši pač ne dobijo. Starši mi, ono, ne dovolijo imeti hlače dol, ne? Jaz se moram v obleko ta prvo zapičiti, ne? Če mi pade v oči, pa le moje. Jaz sem že to bundo oblečen, ko sem se rodil, pa pa rašte z mano. Pač, dej, zdaj ne zgledam kot kak klošar ali kaj taga, ne. Normalno se oblečem. Če boš, ne vem, zgledal tako čuden, mislim, da imaš svoj stil čisto čtekan, vsak si mislil, jo, ta pa prizadet. Jaz sem prvi vtis je najbolj pomemben, ne. Jaz sem prvič videl, sem vejo, da ima skupje. Koliko sem jo pa drugič videl, smo pa že hodile. Če mene prašaš zelo. Ja, so tukaj veliko. Ljudi je veliko, pa veliko lepih fazanov. Ja, to je tako. Oziroma starejših. Notranjost. Aja. Ja, no, pa tudi malo zunanjost. Ja, no, veš, da mora biti zunanjost, ne? Lužno. Vsebi je vsebnost, kakšen si po srcu. Vsak ima svoje mnenje, če mu je bolj všeč zunanje osnemo, je okej, ne, če mu je pa notranje, se pa čisto dobro. Faca, joj, skerit! Joj, črne lasi pa črne oči, tako le, tak temen tip, meni so všeč temni tipi. Najboljše, če nima nič na sebi, to je najjače, to je prva klasa. V gimnaziji so, je dosti luškanih, ne, ampak meni so recimo še najboljše, če imajo kak piercing ali pa kak takšen. Ja, to je res, ali pa dredi. Čipse. Zakaj je dobro, da si? Ja, zaradi tipov, ne? To oni ful gledajo. Boje se one potrudili, da bojo mene ves malo. Kaj pa se kaj tako spogleduješ s puncem tudi? Kak? Tudi, ja. Vse to se vsak, veš. Ne, nisem glih nek mojster v zapeljevanju, ne, ampak nijem glih nekega načrta posebnega, ne, zdaj. Taktike zapeljevanja, recimo. Ali dobim številko, kak jaz sem ne spošljen, veš, pa to naprej, pa pa zmenj. Pa skrinočliš, pa bo vsi vedeli, pa bo vsi dobili, kaj bojo hočili. Želena, jo, sam tam imam polna denarnica, pa prazna jajca. Jaz, na primer, zdaj rada sem na zabavah in tako. Sam, da mi je fajn.